Pomlad se bliža, narava se prebuja, mene pa že srbijo prsti. A še koga od vas? Čas je, da vzgojimo svoje sadike. Pri vrtnarjenju nastane ogromno odpadkov in vsak od nas lahko poskrbi, da je teh odpadkov čim manj. Zato dajmo začeti z zmanjševanjem odpadkov že pri vzgoji svojih sadik. Semena dobim tako, da jih pustim, da gre v cvet oziroma jih poberem iz rastlin, ki sem jih imela prejšnjo sezono na vrtu, ali pa jih kupim. Recimo pri paradižniku vzamem tist sočen paradižnik, ki je uspešno in zelo lepo naredil plod in ga potem razprostrem njegova semena na prtiček in ta prtiček na to posejem vred v zemljo semeni. Vzamem tolikšno površino, kolikor je velika posodica, dam semena notri in jih ponovno prekrijem z zemljo. Zdaj gre to na toplo. Jaz pa redno s pršilko tole zalivam, zato da je enakomerno vlažno in da bojo naši sajančki usklili, zrasli do prvih dveh ličnih listov in na to jih bom posadila vsakega posebej v svojo sadilno enoto. Uporabna je vsa embalaža, ki jo imate doma. Ali so to škatle od jajc, ali so to sladoletne banice. Ampak najprej pa dajmo pogled, kako lahko uporabite škatlo od jajc. In sicer škatla od jajc je meni zelo všeč, ker lahko škatlo vred presadite rastlino, ki jo boste notri vzgojili, na vrt. Grah enostavno posadite v škatlo z jajci in jih potem, tele naše grahke, ko sklijajo, presadite na vrt. In s tem boste malo prehiteli vašega vrtičkarskega soseda, ker ta grah bo hitreje zrastel na vrtu, kot tisti, ki ga sejemo direktno v zemljo. Jaz pa rada večino semen takole namočim v čaj, in sicer žajbljev ali kamiličen čaj, ker jim s tem dam boljšo popotnico za rast na vrtu. Ja, tele rolice so zelo, zelo, zelo uporabne in ne samo, da kaj naredite doma z otroki z njimi, ampak da lahko vzgajate z njimi sadike. Ali je to grah, ali je to paradižnik, karkoli načeloma lahko tukaj notri vzgajate. Tako da date rolice noter v neko posodo, uporabite karkoli imate. Zakaj rolice postanejo ponavadi mokre, ko vzgajamo notri sadike? Seveda, mi jih zalivamo, nima pa ta voda nikjer za odteč. Zato je fajn, da date v neko posodo, kjer so luknjice noter, ali pa tu nek pladen, kjer vi poskrbite, da se voda ne zadržuje na dnu te posode. Voda jaz dam v posodo, ki ima luknjice, in potem seveda to na nek pladen. Tukaj dam rolice, zemljo noter, najraj delam kar z rokami in poskrbim, da je zemlje do polovice rolice. Pri nas nič ne gre stran. Vse uporabimo. To so semena blitve, ki sem jo jaz pustila, da gre v cvet in zdaj imam semena. Ta semena posejem v rolice in potem, ko bo imela rastlina vsaj dva klična lista, jo bom presadila na vrt. Blitvo v februarju in marcu lahko že sejemo na vrt, mora biti pokrita oziroma posejemo v rastlinjak, ker je odporna na mraz. Ampak jaz na ta način poskrbim, da v rolicah zraste, mečken hitreje, ker je notri, in potem jo presadim na vrt. Teli pudingi pa niso produkt leta samo zato, ker so tako okusni, ampak zato, ker so tudi lončki meni zelo, zelo všeč za vzgojo sadik. Posejete noter lahko direktno že kumaro ali bučko. Nanje lahko tudi napišete, kaj ste posejali. Hkrati pa je bazilika zelo občutljiva, ko jo sejete nekam in nima možnosti, da voda oteče. In pri lončkih, kjer naredimo luknjice, je to mogoče, da voda oteče, vi pa spodaj date nek pokrovček in zalivate notri v pokrovček. In tako bazilika ne bo začela gnit, listi ne bodo odpadali in vam bo dejansko uspela. Ko zasajamo vrt oziroma vzgajamo tudi svoje sadike, zasajamo ljubezen. Boste tudi vi letos kaj zasadili na svoj vrt ali pa vzgajali sadike? Dajte mi napisati spodaj, kaj boste vzgojili, me prav zanima. Mi se pa gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!